katero obeležujemo častitljivo 50. obletnico inštituta. Ta je, kot rečeno, druga vrsti, prva je bila posvečena žrtvam druge svetovne vojne, neposredno po njej. S temi okroglimi mizami pa seveda želimo glavno spodbuditi nek razmislek o tem, kaj pravzaprav počnemo in s katerimi problemi se na inštitutu ukvarjamo, oziroma smo se z njimi že ukvarjali. Zdaj pa bi vas uvodoma pozval, če se lahko zaradi snemanja današnje okrogle mize sedete mogoče malo bližje okrogli mizi, da bo vse imelo bolj uradno formo. Kaj pridite, prosim, še te stole za sedite. Kako ste verjetno že razbrali iz vabila govora o nekdanjih in sedanjih pogledih na dve preteklih državnih tvorbi iz tega prostora. Kljub vremenu vidim, da se nas je predvsej izbrala, tako da upam, da se bo potem tudi kakšna zanimiva debata razvila. Vsi žal nismo uspeli priti, marsikdo se je opravičil, na tem mestu bi opravičil starost po preučevanju prve Jugoslavije Mirka Stiplovška, ki zaradi zdravstvenih težav danes ni uspel priti. Sicer smo pa vsi, ki bi o tem kaj povedali, izbrani, na najkratko predstavim, koliko je sploh potrebno seveda današnje referente oziroma tisti, ki bodo predstavili vodne razmišljanja. To so profesor Peter Vodopivec, dr. Juri Brevšek in profesor Janis Cvirn, gost iz Filozofske fakultete. Zdaj bi najprej dal besedo v Ljubljani. Najprej dal besedo našemu direktorju, dr. Damjanu Guštinu, da nas na kratko pozdravi. Ja, lepo pozdravljeni vsi, ki ste prišli, seveda tudi naši, ki ste tukaj. Glede na to, da mi je pravzaprav vse, kar sem hotel povedati, skoraj povedal že uvodničar, bi ostal glavno pri pozdravu in opravičil seveda glavno organizatorko, ki je zadolžena za cel mistek, okroglih mis oziroma panelov, kako jih že imenujemo, dr. Marinko Troha, ki je na službenem potovanju. Zadnjič, ko sem pozdravljal prvi panel, seveda sem bil, moram reči, zelo zadovoljen tudi z tistimi, ki bi rekel z udeležbo ljudi, ki jih pravzaprav sem poznal samo od zunaj ali pa od drugih ali celo ne poznal. Danes vidim, da smo bolj v strokovnem krogu, ampak to seveda nič sam po sebi ne pomeni slabega, tako da želim samo, da dobro delamo, izmenjamo mnenja in seveda tudi morda, da jih potegnemo za bodoče usmeritve in raziskovanja tega težišča inštitutskega dela, ki ga imamo danes na sporedu. Hvala. Hvala. Če še jaz zdaj povsem na kratko skušam temeljiti oziroma pojasniti današnjo temo nam pogovora, koliko je seveda sploh potrebno. Odnos do držav seveda, ki jih je bilo več kot dovolj na tem prostoru v 20. stoletju, vsekako vzbuja zanimanje in kliče po njihovih interpretacijah. Človek seveda zmerom želi končni obračun, pa naj bo to naš direktor po koncu projekta ali pa državljan potem, ko upravi z državo. Marsikdo se je spraševal, zakaj pa smo razbili Avstrijo, ali se da je res bolje, zakaj že je bila prva Jugoslavija za njene državljane in narodne neprivlačna tvorba potem in tako dalje. In odgovori so mi seveda vsem času na nek način predvidljivi, hkrati pa tudi zanimivi. Po letu 18, kot vemo, po koncu države, s katero je bil marsikdo nezadovoljen, pa je pa po drugi strani nikako ni želel zapustiti, se je skoraj unisono obljal enostranski pogled na njo, le redki so bili taki, kot recimo Lojze Ude, ki so v stari Jugoslaviji videli tudi kaj dobrega, konec države pa tudi dejstvo, pozitivni rezultat boja med historičnim in naravnim pravom. Ali kot je zapisal Anton Melik, takrat takoj po letu 1918, če ga citiram, pred našimi očmi se je ravno kar zrušila stara država, v kateri so sodili že pred nedavnim, da je ustvarjena za večnost. Resnica je sicer, da je odločilni sodnik zadal orožje v bojišči, vemo pa vendarle, da se je pri tem razpadlo in mnogo dotrajen proces. Zdaj, če izhajajoč iz tega povzamem tezo,
za nekega drugega časa, znanega rusko-ameriškega zgodovinarja Alekseja Jurčaka, ki se ukvarjal s tem zadnjo sovjetsko generacijo pred razpadom imperija. Dejal je, vse je bilo večno, dokler ni bilo ničesar več, ampak kaj pa je pravzaprav bilo večno? Ne nazadnje le forma, ne državni okvir samo po sebi, se je zdaj večno to, a vsebina, ki se je reinterpretirala skozi različne ideje in postala skozi čas zamišljanje nekaj povsem drugega. Okoliščine so tako povzročile implozijo, ne nazadnje tudi v primeru Jugoslavije. Menjala se je reforma, vsebinske rešitve so že bile nakazane in stara forma je seveda bila za okoš. Ampak tako statično se najbolj še ni zgodilo, pa bodo o tem povedali več tisti, ki so za to poklicani. Prosim. Lepa. Kolegice, kolegi, povedite, da začnem s citatom. Naš predvojni človek je bil zelo malo potezen. In leta 1919 v Ljubljanskem zvonu ugotavljal, da je že citirani in tedaj njegov morda najpredornejši komentator, publicist in geograf Anton Breivik. Brigal se je za dele svoje družine, svoje hiše ter svoje fare. Če vzamemo par vsakoletnih Roma in tradicionalno izseljevanje v Ameriko ter na Vestfalsko, se nikakor ni zanimal za stvari, ki so bile preko tega njegovega obzorja. Narodnostnega boja na svoji koži ni čutil. O reviziji našega razmerja do države ni mislil niti v sanje. Tudi se je ležalo daleč na skrbi tistih gospodov, kateri zaradi preostajanja časa razmišljajo o takšnih abstraktnih rečeh. On pa je imel praktičnega dela dovolj. Milikova podoba malega, preprostega slovenskega človeka, ki naj bi se pred prvo svetovno vojno z večine posvečal le družini, posesti in zadevam svoje neposredne okolice, državna, politična in celo narodnega vprašanja pa naj bi ga ne zanimala, predvsej odstopa od slike, ki je v političnih in narodnih opredelitvah tedanjega slovensko govorečega prebivalstva predstavlja slovensko zgodovino pisce. To občuti pripadnosti narodno-političnih predstav različnih slojev, kmečkega in mestnega prebivalstva, doslej še ni podrobno raziskovalo. Nekakšna splošna ocena pa je bila, da sta imela slovenska politika in narodno gibanje ob koncu 19. in začetku 20. stoletja množično podporo, kar naj bi nazorno razkrivali volilni rezultati, štetja prebivalstva in raztočena klade slovenskih časopisov in knjig. Toda, a je bilo res tako? Kako množično so se Slovenci različnih slojev in pokrajin v resnici udeleževali političnega življenja in v kakšni meri delili narodno-politične predstave svojih voditeljev? Vasilij Melik je v svojih analizah volitev na Slovenskem opozarjal na sicer spremenljivo, a vztrajno raztoče število volivcev, ki so podpirali slovenske kandidate in po strankarski ločitvi slovenske stranke. Vendar je v isti sapi doslej premalo zapaženo opozarjal tudi na podatke, ki so pritrjevali v koncu prve svetovne vojne zapisanim ocenam njegovega očeta Antona. Ugotavljal je namreč, da je bila volivna udeležba tako na deželnih kot na državno-zborskih volitvah v slovenskih deželah razmeroma nizka in se nekoliko povečala šele po ločitvi duhov in po začetku strankarskih bojev, pri tem pa je bila višja, kar zadeva premožnejše meščanske sloje, kot citiram, volivce, ki so plačali malo ali nič davka. Po uvedbi splošne kurije leta 1896 in splošne volivne pravice za moške leta 1907 je volivna udeležba sicer ne takoj, a vseeno postopno porasla, vendar se volitev še naprej, vse do prve svetovne vojne, ni udeleževala kar od 30% in ponekod celo 50% ni udeleževalo kar 30% do ponekod kar 50% volilnih upravičencev. Pred prvo svetovno vojno je, kot je znano, med slovenskimi strankami uspela le katoliška SLS oblikovati ambiciozno večino slovenskega ozemlja obsegajočo strankarsko organizacijo. Pri čemer je bilo njeno geslo vsi na volitve, seveda ne le narodnostno, temveč izrazito ideološko, protiliberalno in proti socialdemokratsko obarvano, kar je med svobodomiselnišimi Slovenci na Štajerskem in Goriškem povečevalo odpor do krajskih političnih prvakov in njihovih političnih praks.
Razmeroma razvejeno mrežo je imela tudi Jugoslovanska socialno-demokratska stranka, tudi njen narodno-politični vpliv je na sever segel le do Celja. Njene narodno-politične predstave pa so bile tudi za številne privržence socialdemokracije, kot je ugotavljal Armin Preplouh, nejasne in preveč abstraktne. Najpočasnejši so bili pri oblikovanju enotne, vse slovenske organizacije liberalci, ki so bili, kot vemo, vse do srede leta 1918 organizirani podežela in so se šele v zadnjih mesecih monarhije povezali vse slovensko jugoslovansko demokratsko stranko. Ta pa je, kot je menil že Anton Velik, združevala zelo heterogene elemente in ni imela izrazitejše socialne politike, ki bi lahko v nacionalnem ali političnem pogledu bolj množično mobilizirala prebivalstvo. Kako so torej pred prvo svetovno vojno narodno in državno politična vprašanja presojali preprosti ljudje? Koliko in na kakšen način so se sploh udeleževali političnega življenja in kako množično s prepričanjem so podpirali slovenske politične stranke in voditelje? Anton meni je leta 1919, tako kot pred njim že Cankar menil, da je bila do začetka svetovne vojne na kmetih glavna politična dilema ali župnikom ali proti njemu. Tako kmet kot duhovnik pa sta brez razlike narodnosti videla svoje glavne nasprotnike v meščani. Takšnih razmerah naš človek, kot je zapisal Meli, ni razmišljal o svojem razmerju do države. Nasprotno, v njegovi predstavi je bila država nedostopna in absolutna, kako je tvoril Bog, nedosegljivo in absolutno avtoriteto v njegovih verskih predstavah. Zgodovinar je ob teh Melikovih ocenah tudi 90 leti potem, ko so bile zapisane v nemajhnih zagledih, se ne zna prepričljivo odgovoriti na to. Zgodovinari smo se pač tradicionalno ukvarjali z raziskovanjem gledanj in predstav izobraženskih in političnih elit, medtem ko smo v obzorju tako imenovanih običajnih ljudi, to je večini prebivalstva posvečali predvsem manj pozornosti. Hipotetično, na temelju tistega, kar vemo, lahko zato rečemo le, da je velika večina pred vojno slovensko opredeljenih ljudi v mestih in na deželi združevala v sebi vsaj tri občutja pripadnosti. Na eni strani narodno slovensko, na drugi pokrajinsko deželno in na tretji dinastično avstrijsko-habsburško. Čeprav ni sporno, da so se ljudje v desetletjih pred prvo svetovno vojno množično narodno opredeljevali, so pripadnost narodu, deželi, monarhiji in dinastiji v različnih situacijah in različnih obdobjih različno močno čutili in izražali. Če so nacionalni boji na eni strani krepili občutje nacionalne pripadnosti, so poskusi krajskih veljakov in strank, da bi širili svoj vpliv na sosednje pokrajine. Tako na Štajerskem kot Goriškem in na Koroškem krepili občutja pripadnosti deželam in prepričanje o razlikah med njimi. Klic Los von Graz, ki ga je bilo v času pred prvo svetovno vojno ponekod že slišati v slovenskih krogih na Štajerskem, v tej luči ni preprosto pomenil tudi pripravljenosti na združitev s Kranjsko ali celo podreditev Ljubljane. Ruda Jurčec je v svojih spominih zapisal, da je bila Ljubljana gledano z njegovega rojstnega Ormoža neznansko daleč. In je v očeh tamkajšnjih meščanov šele ob žalnih slovesnostih ob Krekovi smrti leta 1917 postala slovenska prestolnica. Občutenje pripadnosti monarhiji, ki je bilo bolj izraz občuti zavezanosti dinastij in cesarjev kot domoljubnega odnosa do države, je bilo kljub nezadovoljstvu z dunajsko vladno in dvorno politiko in občasnim izrazom proti avstrijskega razpoloženja prav tako še zelo močno. V tem smislu je tudi med nezadovoljnejši vseh vrst prevladovala težnja po narodni, politični in do mere socialni reformi monarhije. Saj si njenega rasula ni bilo mogoče predstavljati. Ideje o povezavah z drugimi južnoslovanskimi narodi, ki so bile za večino prebivalstva precej abstraktne, pa so tudi nezadovoljnejši sprejemali predvsem kot napoved zavezništva, ki bo Slovencem v spopadu z narodnimi nasprotniki olajšalo. Kmeti in preprosti prebivalci mest pred prvo svetovno vojno skoraj niso imeli stikov s Hrvati in Srbi. Tam, kjer so jih imeli, s Hrvati, obmejnih pokrajinah, naprimer ob Sotli,
pa so se odnosi čez mejo prav letih pred vojno in na to med vojno ponekoče poslabšali in celo prerasli odkrito nasprotje. Kot je že pred časom pokazal Walter Lukan, slovenska politika v prvih letih vojne, v ozračju pritiskov, cenzure, grožnji predanja ni imela odločnejše usmeritve in tako tudi ni mogla odločneje vplivati na spremembe v svoj razpoloženju prebivalstva. To se je začelo spreminjati šele s podaljševanjem in zaostrovanjem vojne, z avstrijskimi vojaškimi porazi, pa tudi s preganjanjem narodno zavednih mož, ter vse večjo materialno stisko, ki je odpirala pot novim idejam narodno-političnim predstavam. Množično majniško gibanje je v zadnjem letu vojne, je dejansko pomenilo radikalni preobrat v slovenskem političnem življenju. Ko se je vprašanje o državi in državnosti za narod, kot je to leta 1919 imenoval Anton Meri, z vso ostrino zastavilo tudi doslej v narodno politiko slabo vključenim slovensko govorečim ljudem. Kot je znano, je množična podpora izjavi Jugoslovanskega kluba presenetila celo slovenske politične voditelje, ki so nameravali z majsko deklaracijo sprva uporabiti le za protivladni, parlamentarni in politični boj in niso načrtovali množičnejše agitacije za Jugoslavijo, saj si preprosto niso mogli predstavljati, da bi ta lahko dobila tako široko javno podporo. Nenadno je nepričakovano mobilizacijo prebivalstva si je seveda res težko predstavljati brez izrednih vojnih razmer in vsestranskega pomankanja, ki mu ni bilo videti konca, krati pa ne kaže spregledati, da je z majniškim gibanjem na politično prizorišče stopil del prebivalstva, ki je sicer predstavljal njegovo večino, ki pa je bil vendar do tedaj skoraj povsem izključen iz političnega življenja. To so bile ženske. Zbiranje podpisov v podporo majske deklaraciji je bil prvi množični nastop žensk v slovenski zgodovini. Ženske, ki so ostale po odhodu mož in sinov vojsko doma, so namreč pregledovale tako med podpisniki izjav podporo majske deklaraciji, kot med aktivisti, ki so podpise zbirali. V tej luči pa je vprašanje o tem, kako so si podpisniki izjav podporo majske deklaraciji, ki so po vsem, kar smo povedali, v letih 1917-1918 šele oblikovali svoje narodne in državno-politične predstave slovensko državnost, kako so si sploh predstavljali slovensko državnost. Morda je res, a pa slovensko državno prihodnost. Morda je res, kar sem pred časom menil tudi sam, da je Jugoslavija za mnoge med njimi predvsem sinonim za narodno državo, ki bo uresničila slovenske želje po samoodločbi in narodni samostojnosti, skratka slovensko zedinjenje in samopravo. Vendar je v tej zvezi zanimivo, da se na slovesnosti, na kateri so marca 1918, ob 70-letnici revolucije leta 1848, predstavnike ženskih aktivist dr. Antonu Korošcu izročile izjavne pole z več kot 200 tisoč podpisi leta 1848 in tedanjega slovenskega programa ni nihče spomnil. Podrobnejše raziskave izjav s podpisi so krati razkrile, da so njihovi podpisniki v veliki večini ustrajali pri lojalnosti Habsburški hiši in izražali zvestobe novemu avstrijskemu cesarju Karlu. Kot je upozoril Walter Lukan, tudi drugo gradivo ne govori v prid močneje razširjenemu proti Habsburškemu oziroma proti dinastičnemu ozračju na Slovenskem v zadnjih letih vojne in celo kaže, da je bilo odkritega protiavstrijskega in protidržavnega obnašanja med Slovenci predvsem manj kot nečefi. Velika večina Slovencev je torej stopala v novo jugoslovansko obdobje zelo nejasnimi narodnimi državno-političnimi predstavami. Kot vemo, velja to tudi za voditelje majniškega gibanja, ki vse do razpada monarhije niso imeli določnejšega načrta o ureditvi zaželene jugoslovanske države, državne skupnosti in so razpravo o tem odlagali vse do jeseni leta 1918. Skončano vojno in prevratom pa so, če še enkrat povzamemo Antona Melika, vse te stvari postale strašansko konkretne. Pričakovanja so bila velika, razočaranja tudi. Vseeno pa kakšne pretirane nostalgije za Avstrijo in Habsburžani po letu 1918 med Slovenci tudi zgodovinarji še nismo zaznali. In čisto na koncu, nekatere analogije med razmerami v času razpadanja Habsburške monarhije
in Jugoslavije v 80-ih letih preteklega stoletja se ne zdijo povsem neupravičene. Jaz bi se navezal tudi na kolega Petra Ozuca, kajti moja ideja je pravzaprav ta, da želel bi upozoriti na te stvari in je zdaj na koncu omenil Petra Ozuca, namreč, da človeku res videjo pred oči neke primerjave ob razpadanju socialistične Jugoslavije koncu 80-ih let in seveda ob razkrajanju seveda Habsburškega monarhije. Za uvod mislim, da je par seveda dejstev v zvezi z historiografijo, ampak okrog tega ne bi kaj bili, kako so seveda zadnjih 90 let sploh gledali, torej evropska, svetovna, pa tudi slovenska neopisana Habsburško monarhijo in ne propad, okrog tega nekaj velik, kajti konc koncev smo pogledali mi ta simpozij v spomin profesor Citru, ker mislim, da sem te stvari kar neki takšni strdeni ljubiti predstavljal, ampak vendar se mi zdi tista misel, ki jo je že leta 1967 na nekem podobnem simpoziju v Budimpešti postavil madžarski zgodovinar Miklós Molnár, še vedno aktualna. Namreč, če gledamo historiografijo v Habsburški monarhiji, je zelo pomembno vedeti, kakšnih zornih potov se zadevo lotevamo. Tisti zgodovinari, seveda, ki so gledali bolj iz nekih globalnih vidikov, ali pa recimo iz vidika neke evropske politike, evropske ravnoteže in tako naprej, nujno seveda pridejo do nekih drugih rezultatov, kot pa zgodovinari, recimo, ki Habsburško monarhijo poskušajo obravnavati ali pa presvojati z nekih nacionalnih vidikov. To, če gledamo te globalne poglede na Habsburško monarhijo v zadnjih 90-ih letih, seveda kaj opazno od leta 19 dalje do danes konc koncev, vendarle se gre tle za spreminjanje pogledov, ki so več čas vpeti v neke dnevno politične spremembe, tako rečemo tle, pri teh globalnih ocenah Habsburške monarhije zelo lepo prihaja do izraza tista stara in znana in še kako resnična misel Benedetta Croce, da je vsaka spodmina na nek način sodobna zgodovina. Po prvi vojni prevladujejo stališča, da je dejansko njen razpad bil tako rekoč neka nujna zadeva. V 30-ih letih, če gledamo pod tezo teže, ali pa torej vzpona nacizma, vendar le naenkrat se zazdi, da je ta monarhija bistveno bolj torej imela neke kvalitete in da je bila škoda, da je na nek način razpadla in takrat seveda so poudarki v interpretacijah njenega razpada drugačne. Se pravi, ni se razkrojila sama od sebe, ampak so k temu pripomogli pravzaprav zavezniki zahodne vele sile, ki so na nek način načrtno umorili, da tako rečemo, in se dokazuje, kako je vendar imela neko veliko življenjsko moč še pred prvo svetovno vojno in tako naprej. In takšna stališča, med drugo vojno, poznamo Churchillovo misel, da je bila velika napaka, da se je to monarhijo razbilo in potem po drugi svetovni vojni in tako naprej, pa vendar je potem zopet prevladala neka stališča, ki je konc koncev, kot veste, zagovarjal tudi profesor Citr, da je vendarle monarhija bila takšna, da se na nek način ni dalo rešiti. In potem je zopet znano, ob razkrajanju seveda komunizma konc 80-ih let, pa že v 80-ih letih, se zopet pojavijo seveda stališča, ki poskušajo pravzaprav monarhijo prikazovati in interpretirati kot nekakšen sicer seveda ne popoln, pa vendar je nekakšen prototip evropske kasnejšega združevanja, integracije in tako naprej, državo, ki je sicer imela celo kupico pomankljivosti in napak, ki pa je vendar bila nek relativno dober način neke koeksistence.
eksistence med različnimi narodi in tako naprej in tako naprej in podobno. Ne bi zdaj govoril, kako se je to pre nas primilo. Dejstvo je, na drugi strani te nacionalne zgodnopisja, ne govorim samo zgodnopisja, ampak tudi nekih kolektivnih spominov, v teh državah, ki so nastavili na ruševina monarhije, je bilo bistveno bolj enoznačno, da je tako rečeno. Tle pre nas, kot veste, je prvi na nek način to sintagmo uječi narod, oziroma uporabo je izraz črno-žolta kletka. Ne? Je bil slovenski poslanec Josip Ivan Benković, ki je oktobra na enem izmed zadnjih sej državnega zbora leta 18 uporabil to sintagmo, češ da Jugoslovani zapuščamo to črno-žolto kletko in gremo seveda zlati svobodi naproti. In ta sintagma se potem vse čas breče, pravzaprav in še danes, ravno teh nekaj sem popravil nekaj seminarske naloge študentov, zagotavljam, da v takih ječi narodov, recimo na predavanjih, že dolgo časa se ne govori, ampak v seminarskih nalogah se to vrstne zadeve kar naprej ponavlja. In tukaj se tudi vidi, da mislim, da je prišlo do nekih pustmo izjave že v prvi Jugoslaviji, Lojzeta Vudeta in tako naprej, ki je prej Jure omenil, pa vendarle prevladujoče neke stališče je bilo in tudi slovensko historiografija se mi zdi, da je vendarle v 80-ih letih 20. stoletja začela potem vendarle se sprašovati, postavljati neka druga vprašanja in na nek način umilila to stališče, recimo tisto zborovanje na Ptuju, da je bilo 88 in tako naprej, in potem naprej. Ampak to so te znane stvari. Meni se zdi, če se navežem na to, kar je Peter omenil, neke paralele dejansko obstajajo, ampak ne samo med razpadom ali pa koncem Habsburške monarhije in socialistične Jugoslavije, ampak zdi se mi, da so na delu vse čas ob razpadanju nekih držav vse čas eni in isti mentalni mehanizmi. Recimo, v bistvu vedno gre za nek obračun s preteklostjo. Glede, koliko danes lahko gledamo tudi v teh novih državah, ki so se vzpostavljali to razpado komunizma, imajo iste probleme in Čehi in Poljaki in tako naprej. Ne gre v bistvu za neke analize nekega stanja, podrobne, racionalne in tako naprej, ampak v bistvu je vedno gledalo nek obračun z neko preteklostjo, ki pravzaprav ne družbo reši tega nekega neznosnega bremena. In da, če gledamo recimo čas po razpadu monarhije, da bi ustvarili neko novo legitimnost za nastalo seveda kraljevino Jugoslavijo, je bilo seveda na en način treba izničiti to staro legitimnost Habsburške monarhije, Avstro-Ogrske in seveda kako se to običajno dela, z neko degradacijo in diskvalifikacijo, da tako rečemo, zgodovine, ki je pač to legitimnost ustvarila. In če gledamo, kako je to potekalo, tako ne samo z Litvinarji, ampak predvsem gre tle za sluga nekih političnih publicistih, ki tako naprej, so seveda poskušali v najtemnejših barvah prikazati potem razmere v Habsburški monarhije z neko množico primerov pokazati, šta so nam radili, da to rečemo, ne, pa kaj so nam delali, kaj se nam je zgodili. In seveda tudi s tem namenom, da bi se ta obstoječa stvarnost, ki nikakor ni bila najbolj rožna, tak še zlasti v teh letih po razpadu monarhije, da bi postala pač bolj svetla lepša. In kot veste, pa vsi skupaj smo naleteli na takšne primere, kot takrat, kot konc koncev zdaj, da so to počeli običajno veliko krat eni in isti ljudje, ki so pred tem seveda, ki jim pravzaprav v prejšnji državi ni bilo neč kaj pobud, da so bili akteri, tako rekoč, čist do konca zagovarjajo neke druge modele. To je ena stvar. Te mehanizmi se mi zdijo precej podobni. In seveda, kot smo se prej omenili, konc 80-ih let je
tudi do enih opozoril, recimo tudi na tem ptujskem zborovanju z Vidmarjev leta 88, da vendarle ne gre Habsburške monarhije interpretirati samo skozi neko perspektivo teme, ampak da je treba gledati na, na ljudje, tako rečemo, da ne smemo gledati samo na tiste dele Habsburške zgodovine, ki so pač pravzaprav povezani z njenim koncem, ampak tudi na še kaj drugega. Ampak zdaj, jaz ne vem, jaz zdaj nisem tu ne vem, kaj pripravljam, zdi se mi zadnjih 200 let, če gledamo, kaj se je raziskave Habsburške monarhije, interpretacije njenega konca in tako naprej, kaj se je tudi pri nas v fotografiji dogajal, človek se je seveda zgoditi občutka, da se je vendarle ogromno ene pozornosti namenjal takšnim vprašanjem, ki bi Peter nekaj omenil, recimo, daj se zdaj del določenih elit odločiti za zapustitev Habsburške monarhije. To vprašanje, aha, ali je med Krekom in Šuštaršičem poleg osebnih nasprotjih, da jim nastopi tudi načelna nasprotja, daj se zdaj odločijo za zapustitev te države in v bistvu razmišljajo o neki izven Habsburški rešitvi jugoslovanskega vprašanja. Potem še cela kupica drugih stvari, tega je bilo ogromno pozornosti posvečenih in v tem kontekstu so se te presoje v zadnjih 20 letih se mi zdi dosti usmerjale v neke akterje, ali pa kaj zem, zlasti po samosvitvi Slovenije se je pozornost v bistvu obračala v nekakšno iskanje zamujenih priložnosti, nekakšna iz historije, da je nastopila v zadnjih 20 letih. Kar je sicer v historiografiji že od nekdaj zelo prisotno, veste tiste teze, aha, kaj bi bilo, če bi ne razpustili kronriškega parlamenta leta 1849, če se bi uveljavila ta kronriška ustava iz leta 1949, ki so jo vendarle predstavniki različnih narodov po neki kompromisni poti ta osnutek predpravili in tako naprej. In v tisti ustavi so vendarle bile neke rešitve, recimo konstruktivne rešitve, predvidene, ki jih kasneje ni bilo. Ali pa potem, kaj, skratka, te if, torej ta vprašanja, kaj bi bilo, če ne bi prišlo do dualizma, kaj bi bilo, če bi cesar drugače reagiral, obvarjenje v krizi, to so tiste točke, ki jih običajno povem tudi zgodovinari, ki zagovarjajo tezo, da je pač prišlo do nekega neizbežnega razpada monarhije, potem navaja. Eni ima to, drugi dualizm, tretji vadenje v krizi in podobne zadeve. Skratka, tukaj gre za nekakšno if historije, ki pa se mi zdi, za zgodovina je malce vendarle čudna. Čeprav je if historije zelo popularna zvrst, knjige so bestsellerji, ampak meni se tudi malce tec. In mislim, da je pred leti profesor Pleterski, recimo, ko se potem seveda tudi z Šuštaršičem ukvarjal, da se to biografijo, vendarle tudi upravičeno na nek način opozoril na konkretnem primeru seveda Ivana Šuštaršiča, da so mu na nek način zgodovinari se nekateri v zadnjih 15 letih konc koncev predpisali celo to, da je v bistvu igral na nekakšno karto nejugoslovanske alternative za Slovence ob tej koncu prve svetovne vojne in v bistvu, če citiram Peterskega, da bi ga nekateri pravzaprav radi videli kot nekakšnega preprečenega predhodnika samostojne Slovenije, takšne, ki bi celo bila ves čas v Evropi in bi bila zato prihranjena revolucija vsemi naslednjih. Tu omenjam sam nekaj takšnih interpretacij, ki se mi zdi, mislim, da se zgodovinari okrog tega ne bi smeli preveč izprašali. Skratka, še eno stvar, zdaj sem že predolgo. Gre v bistvu tle po razpadu vsake države, konc koncu se mi zdi, da kadar umre nek človek, se držimo tistega
načela umrtvih, vse dobro, ko propade ena država, je postopek očitno čisto obrat. Treba je čim bolj kulturati, zato da vzpostavimo tudi neko novo legitimnost in v bistvu je treba na en način tudi izumiti neko novo tradicijo. Vedno gre to za en nizki postopek. Spomnite se, 20, 30 let, 20 stoletja, koliko napora so ne samo zgodovinarji, celo zgodovinarji so niti niso bili toliko posvetili izumljanju nekih tradicij jugoslovanskih povezav, jugoslovanske ideje v preteklosti. Kam se je potem vlekli vse nazaj, tako rekoč v srednji vek, ne, ali pa vse izborni novi vek. Politični akteri so delovali na isti način, kot so delovali naši politični akteri ob razpadanju socialistične Jugoslavije. Jaz ne vem, da si že pred 15 leti se mi je zdel en tak primer, ki se ga objavil v tisti razpravi, obesiti za noge iz cveti nad ognjem, ne bi zdaj, ampak se mi je zdel dost simptomatičen. Ker se delo v Celjskem ukrajinskem muzeju leta 1988, torej je hodil kar naprej, bližala se obletnica razpada monarhije in en star gospod iz doma upokojencev je kar naprej hodil v muzej, zdaj bi bilo pa treba izdati nek zbornik o preporodovcih in tako naprej. Rekel je, da je bil, no, muzej v Ljubljani, bil preporodovcih in tako naprej, čeprav se šel potem gledati v en, bil tako, da takrat, ko se je vojna končala, je bil star ravno 12 let, govorim, če si že 12 leti je politično aktivno in tako naprej. In potem sem šel gledati tudi dnevnike, ki so pač bili v Sovjetranju, ki bi se tele, enega iz nekaj znanih preporodovcev, da se imena spomnim, ki je v svoji dnevnik, recimo, ob atentatu na Franca Ferdinanda seveda zapisal tega Gavrila Principa, je bilo treba seveda obesiti za noge in cvreti nad ognjem. Seveda pa postvestno so vsi pripili, kako so bili preporodovci, kako so se pravzaprav že borili za neodvisno Jugoslavijo veliko, veliko prej. Čeprav ena kritična analiza določenih virov vendar pokaže, da gre zopet za en nizki mehanizem. In podobne mehanizme lahko srečamo tudi pri drugih akterih, v tem širšem srednjeevropskem prostoru. Joachim Remak je leta 67 na tem kongresu v Budimpešti. Remak je bil eden največjih specialistov za prvo svetovno vojno, da tako rečemo. En nemški zgodovinar, ki je potem šel v Ameriko, ne, pred nacizmom, še potem postal eden največjih specialistov za, pa se tam moram napisal knjigo o sarajevskem atentatu, o vzroku za svetovno vojno. Lepo pokazal te svoje razprave nekih takšnih tipičnih primerov. Lep primer se mi zopet zdi Edvard Beneš. Beneš je leta 8 delal svojo doktorsko dizertacijo o francoskem Dižonu, kjer je takrat je napisal, Avstrija se je pozdaj izvlekla iz krize, uvedli smo splošno civilno pravico, država se je demokratizirala, dejansko bo prišlo do ene racionalne ureditve, tudi te nacionalne problematike. Vse poznate, da splošna volilna pravica, takrat, ko se uvajali, je pri mnogih ljudeh vzbujala neko upanje, da bo zdaj res do tega prišlo. Prej se govorila, znate, neke elite se med sabo kregajo, ko pa dobi ljudstvo svojo besedo, mi bomo pa zadeve rešiti. To so put pri nas, mi smo še prej spominjeni glavi. Seveda, ko je potem v spominih leta 23 pisal, kako je leta 8 prišel iz Dižona nazaj v Prago, kaj je napisal takrat, če citiram. Avstrija je bila dezorganizirana, prototip reakcionarne aristokratsko-birokratske države, marsikateremu ziru podobna reakcionarni, militaristični in birokratski Nemčiji, toda brez njenega administrativnega in finančnega reda, brez njene notranje moči in vpliva. Skratka, zopet tisti mehanizmi ljudje potem postvestom čisto drugače seveda ene stvari. Skratka, da ne bi pretok, jaz mislim, da bi vendar je bilo ravno to
razmišljalo o nekih izmen habsburških rešitvah, kakšen je razkorak med nekimi idejami politične elite in med ljudmi in tako naprej. In še potem po razpadu same, kakšno leto dve lahko te srečujemo, celo kopica in zanimivih fenomenov, neki smo jih, ne vem, predleti z Jurekom Krovškom v Avstriji, neki najmestni tudi navrgla, ampak meni se zdi, da je bi tukaj bilo celo kopico kakšnih stvari dober preučiti. In tudi Lukan je v tej svoji zadnji sintetični predstavitvi slovenske politike v času prve svetovne vojne, recimo Zvečulani, te stvari kar dobro nakazal s njim tim. Potem pa mene bolje ima še to, to leto 19, 20, 21, te razmere. Tu se vendarle vidi iz raznih policijskih prijav, da vendarle tudi po nastanku, že takrat, že potem kraljevine, SKS in tako naprej, je vendarle v tej državi bilo še kar precej ene skepse do nove države, tukaj se pojavljajo te fenomeni, kot so fenomeni denunciacije. Tu najdemo v časopisju javne pozive ljudem, ne denuncionirajo svoje sodržavljane, zlasti na Nemce, tukaj ustanovijo celo neko društvo. Skratka, gre za ene, za celo kupico nekih represivnih ukrepov na podlagi golih denuncionacij zoper pravzaprav svoje sodržavljane in tako naprej. Potem, kaj zvem, celo kupico drugih stvari, predvsem bi bilo pa res dobro tudi pogledati na bolj takšno, kako potem pride do tega na nek način prisvajanja zgodovine. Kako se potem upeljajo recimo v šolski sistem, v medije in tako naprej. Mislim, da je bila cela kupica takih relevantnih vprašanj, ki se je izplatila sistematično raziskovati. Pa seveda, jaz mislim, da je želel tukaj s kakšnimi nostalgičnimi. Jaz želim samo pozoriti na neke mehanizme, pa, ki človeku pridejo tako, kot to, te stvari poskušajo kaj raziskovati na pamet. Ne, ne gre tukaj za neko nostalgijo, za monotivno nasprotno, ampak cel kupaj dosti zanimivih fenomenov je, ki bi jih bilo vredno po mojem raziskati in bi verjetno res prišli do ene najbolj zaokrožene podobe. In tu se da potem te primerjave kam skončiti. Hvala ste pa. Te skoraj so. Gremo še v staro Jugoslavijo. Ja, jaz se bom pa v svoji besedi osredotočil na drugi vsebinski del naše okrogle mize, to se prav na obdobje Jugoslavije, na prvo obdobje, na prvi del jugoslovanskega obdobja v zgodovini slovenskega naroda, to se na prvo jugoslovansko državo. Pač okrogla miza iz Avstrije v Jugoslavijo, tako da potem naš tu problematiko današnje okrogle mize na nek način lahko zaokrožimo. Bi pa seveda se navezal na res vprašanje mentalnih mehanizmov, o katerih je govoril Janez v smislu razčlenjevanja odnosa novega nasproti staremu zgodovinskemu času na primeru prve jugoslovanske države. To se pravi, v glavnem se bom sredotočil na vprašanje v tem pogledu, ki se oblikujejo na prvo jugoslovansko državo po njenem koncu, to se pravi v obdobju potem druge svetovne vojne in potem v času druge jugoslovanske državne formacije in dalje. In sicer spregovorimo z vidika položaja in razvoja Slovencev v prvi jugoslovanski državi, ter, kot sem rekel, pogledov, ki so jih o njih oblikovali že v času kraljevine SKS Jugoslavije, kot tudi kasneje v drugih jugoslovanskih skupnosti. Pri tem bom na podlagi raziskal profesora Stiplovška, kolega Ermena Dolenca, Čarka Lazarevića, ter svojih raziskovalnih ugotovitev, poskušal odgovoriti na vprašanje, ali je bila prva Jugoslavija za Slovence pod narekovanjem dobra ali slaba,
Saj je v obeh jugoslovanskih državah tako prvi kot drugi prevladoval stereotip o slabi kraljevini SFS oziroma kraljevini Jugoslavije. V obdobju prve Jugoslavije je tako oceno podaril tedanji vodilni slovenski politik dr. Anton Korošec, ki je v svojem znanem proračunskem govoru februarja 1926 dejal: "Glejte, danes je država tako urejena. Srbi vladajo, Hrvati razgovarjajo, mi plačujemo." Novembra istega leta je na zboru zaupnikov Slovenske ljudske stranke še dodal: "Mi Slovenci smo v naši državi nasproti Srbom in Hrvatom uboga raja, zapostavljena pastorka, ki naj stoji vedno ob strani." Korošec je s temi besedami dobro povzel tedaj in tudi kasneje na slovenskem uveljavljeno misel o bistvu prve jugoslovanske skupnosti. Podobno, čeprav s povsem drugega zornega kota, so na kraljevino SHS in Jugoslavijo gledali tudi v drugi federativni skupnosti jugoslovanskih narodov. Novi, revolucionarni nosilec oblasti je namreč preko svojega idejnega, političnega, izobraževalnega in tudi znanstvenega sistema, razen v golem dejstvu, da se je njen nastanek sploh zgodil, poudarjal, da je bilo v stari Jugoslaviji vse slabo. Vzrok za to je bila vodilna družbena, gospodarska in politična vloga meščanstva v njej. Ob tem so podarili tudi druge značilnosti prve jugoslovanske države. Nerešeno nacionalno, socialno in agrarno vprašanje, veliko srbskih hegemonizem in z njim povezano nizko politično kulturo, davčno izžemanje Slovenije in zlasti po uvedbi kraljeve diktature leta 1929, nedemokratični politični sistem, ki naj bi mu bila druga Jugoslavija celovit zgodovinski antipod. Naj mi bo dovoljeno ponazoriti vpliv tako oblikovanih in posredovanih ocen z naslednjo anekdoto, lahko bi rekel, da je tudi zadeva mentalni mehanizem. V svoji osnovnošolski oziroma otroški naivnosti in nevednosti sem svoje razumevanje tedanjih družbeno-zgodovinskih vrednostnih meril, ki jih je nadgrajevala še gorečnost, porojena iz odraščanja v politično-pravovernem, družinskem in rodbinskem okolju, izrazil z naslednjim vprašanjem, ki sem ga ob naključni priložnosti zastavil svojemu očetu: "Oče, ali ste se v stari Jugoslaviji v šoli učili tudi matematiko?" "Zakaj sem se spomnil ravno na matematiko, ne vem več, vem pa, da sem jo komaj odnesel, ne da bi dobil eno okoli ušes. Naše šole so bile dobre," sem dobil rohneč odgovor. "Kaj se pa greš?" "Trdnost mojega ideološkega prepričanja je bila prvič na preizkušnji, druge, ki so jih izgubile, pa so pač spremenile pogled na prvo jugoslovansko skupnost. Danes se le ta skozi raziskovalno očalo pokaže takole. Slovenci so v prvi Jugoslaviji, kljub njenemu unitarno-centralističnemu ustroju, nedemokratičnemu državno-političnemu razvoju, v marsičem tudi zgodovinsko pridobili. Tako je bil tisti del slovenskega naroda, ki je živel v okviru jugoslovanske države, razbremenjen do tedanjega nemškega in mađarskega nacionalnega pritiska in je imel možnost v novi jugoslovanski stvarnosti ponovno predeliti in poudariti svoj narodno-politični program. Pri tem je jugoslovansko državno bistvo uspodbudilo veliko večino Slovencev, da so podprli avtonomistično-federalistično usmeritev in skozi avtonomistična prizadevanja slovenske politike poglobili zavest o svoji etnični, kulturni in politični identiteti ter odločitev ohraniti in učvrstiti svojo narodno individualnost in si zagotoviti nemoten nacionalni in kulturni razvoj. Na področju avtonomističnih prizadevanj so bili delno uspešni, saj so v drugi polovici 20. in nato še v drugi polovici 30. let dosegli neke vrste tiho avtonomijo, pogojno. Prva, tako imenovana tiha avtonomija, je temeljila na delovanju oblastnih skupščin ljubljanske in mariborske oblasti, ko je tedanja vodilna slovenska stranka SLS v okviru oblastne samouprave zagotovila, da so Slovenci na gospodarsko-socialnem in kulturno-prosvetnem področju veliko pomembnih zadev upravljali sami. Seveda pa je bilo to še daleč od uresničanja celovitega slovenskega avtonomističnega programa, to je vzpostavitve upravno enotne Slovenije z lastnim parlamentom in vlado. Druga, tako imenovana tiha avtonomija, pa se je navezovala na delovanje Banskega sveta Dravske banovine, to je posvetovalnega organa Bana, ki je bil v banovini najvišji nosilec upravne in politične oblasti. V Banskem svetu Dravske banovine, ki je obsegala jugoslovanski del Slovenije, so v drugi polovici 30. let imeli večino pripadniki nekdanje SLS.
Banski svet je v tem času postavil vedno bolj tehtni dejavnik pri reševanju zadev, pomembnih za socialno-gospodarski in kulturno-posvetni napredek Slovenije. Življenje je potekalo samostojno, po slovensko, čeprav to ni bilo na formalno-pravni ravni nikoli utemeljeno. Banski svet pa je tudi pred tem, v prvi polovici 30-ih let, ko so v njem imeli večino liberalci, v oteženem gospodarsko-finančnem položaju pripomogel k nadaljnemu razvoju kmetijstva, trgovine, obrti in industrije in opasno prispeval k izboljšanju razmer na področju zdravstva in socialnega skrbstva ter k izvajanju javnih del, s katerimi je banovina blažila zaostren položaj socialno ogroženih vrsti prebivalstva. Tako danes argumentirano vemo, da so v tedanjem slovenskem prostoru bolj intenzivno in učinkovito reševali ključna socialno-gospodarska vprašanja, kot je včasih učinil poenostavljen pogled na prvo Jugoslavijo in meščanske institucije oblasti. Po slovensko in hkrati oprto na formalno pravno osnovo pa je po letu 1918 potekalo življenje na kulturno-prosvetnem področju. Z oblikovanjem prve jugoslovanske države, ko so odpadle vse pred tem z nemškim nacionalizmom pogojene politične ovire, so namreč za rast slovenske kulture in šolstva nastopili mnogo ugodnejši pogoji. Izpeljani sta bili slovenizacija in izpopolnitev šolstva, leta 1919 je bila ustanovljena prva slovenska univerza. Univerza je kmalo dobila simboličen pomen vseh slovenskih kulturnih pridobitev v državi. Kulturnemu napredku Slovencev v kraljevini SFS Jugoslaviji je pomembno prispevalo tudi ustanavljanje številnih novih stanovskih, strokovnih, interesnih in kulturnih organizacij ter narodnih ustanov in društev. Po dolgih letih prizadevanj je bila leta 1938 ustanovljena Akademija znanosti in umetnosti. Do novega poletja je prišlo tudi v kulturno ustvarjalnem delu. Leto 1918, kot je poudaril kolega Erwin Dolencnaš, je bilo pomembna prelomnica za slovenski kulturni in znanstveni razvoj, ki je po svojih dosežkih bistveno presegel obdobje pred tem. Podobno kot na kulturnem je bilo tudi na gospodarskem področju. Če strnemo slovenske gospodarske pridobitve v prvi Jugoslaviji, lahko, poleg slovenizacije poslovanja na vseh področjih, najprej poudarimo, da je vključitev Slovencev v jugoslovansko skupnost sprožila pospešene procese gospodarske modernizacije. Ta se je vidno odražala v industrializaciji, s katero je bil sprožen proces, ki je razkrajal obstoječo strukturo prevladujoče agrarne družbe in jo s prehajanjem kmečkega prebivalstva v druge panoge počasi nadomeščal za novo. Slovenija je bila pred drugo svetovno vojno pred sklepnim korakom prehoda v industrijsko družbo. Polovica prebivalstva se je že preživljala z delom v industriji, rudarstvu, trgovini, obrti in drugih neagrarnih panogah, primerjava vrednosti kmetijske in industrijske proizvodnje pa je bila v razmerju 1:4 v korist industrije. Slovenci so se tako v prvi Jugoslaviji dokončno gospodarsko uveljavili in si ukrepili samozavest. Ta ni bila namišljena, temveč je slonila na stvarnih dejstvih, ki jih niti slovenska majhnost, 6% državnega ozemlja, ni mogla obreči. 8% prebivalstva je ustvarjalo dobro četrtino vse jugoslovanske proizvodne in je zasedalo dobro petino delovnih mest. Pomembna pridobitev te dobe je bilo tudi dejstvo, da so Slovenci v prvi Jugoslaviji dobili svojo gospodarsko elito, kajti vodilni slovenski gospodarstveniki so lahko v jugoslovanskih razmerah začeli utrjevati svojo vlogo podjetnikov, veletrgovcev, industrijalcev in finančnikov. Ta, sicer ne preveč široka skupina ljudi, je imela največ zaslug, da je Slovenija pred drugo svetovno vojno v jugoslovanskem okviru pomenila znatno gospodarsko silo, kar je omogočilo hiter gospodarski in družbeni razvoj. Spregovoriti pa moramo še o neposrednji politični vlogi Slovencev v prvi jugoslovanski državi, saj so v njej pomembno sooblikovali državno politiko. Razen položaja ministra vojske in mornarice ter zunanjega ministra so namreč dosegli vse najvišje vladne položaje. Tudi položaj podpredsednika in predsednika jugoslovanske vlade, ki jo je v letih 1918-1919 oziroma leta 1928 zasedel dr. Anton Gorošec. Slovenci so bili v prvi jugoslovanski državi upoštevanja vredni politični dejavnik. Od 41 oblikovanih jugoslovanskih vlad v letih 1918-1941 so sodelovali v 33 vladah, politiki iz katoliškega, liberalnega in marksističnega tabora pa so v tem času zasedali 74 ministerskih mest.
V Habsburški monarhiji je dovoljen Slovenec dr. Ivan Vitez Žolgar v letih 1917-1918 minister brez listnice v avstrijski vladi. Na koncu bi lahko zaključili takole. Prva Jugoslavija je za Slovence poleg razočaran, torej neuresničen avtonomistični državnopravni cilj, vpetost narodno-jezikovnega in kulturnega razvoja v jugoslovanski unitaristični sistem, soočenje s tako imenovano balkansko kulturno-civilizacijsko ravnjo, grožnjo po ukinitvi univerze, privitost v na jug naravnan davčni primež, pomenila tudi obdobje nespornih pridobitev. Tako imenovana tiha avtonomija je dokazovala, da so sposobni sami po avtonomni poti urejati pomembno vprašanje svojega razvoja, kar je utrjevalo slovensko nacionalno zavest in samozavest. Slednjo so krepili tudi v Jugoslaviji vsestransko razvito slovensko narodno-kulturno življenje, vzpostavitev celovitega slovenskega prosvetnega sistema in izrazit gospodarski napredek slovenskega naroda. Slovenci so postali v prvi Jugoslaviji poleg gospodarskega in kulturnega tudi politični, upoštevanje v politični dejavnik. Kot vidni dejavnik jugoslovanske države so bili tudi privlačna sila in moralna opora sonarodnjakom zunaj jugoslovanskih meja. Glede na take značilnosti razvoja Slovencev v prvi jugoslovanski skupnosti, lahko ugotovimo, da je bila v času njenega obstoja oblikovana dovolj čvrsta narodno-emancipacijska podlaga, na podlagi katere so Slovenci obenem z dejanji dokazali narodno-osvobodilno voljo in vojaško sposobnost v drugi svetovni vojni, pričeli živeti svoje naslednje jugoslovanske izkušnje. Končali so leta 1991 za vzpostavitvijo samostojne slovenske nacionalne države. Rasta Kustodemška Šustiš, ki seveda je identificiral kot agente. Teda, v bistvu so politične elite vse čas bile v nekem strahu pred Habsburžanjem, pred to tvorbo. Vprašanje v politični meri so res zaupale svojemu volilnemu telesu, ker potem v 30-ih letih, ko se pojavi ideja o restauraciji, Habsburžanov čisto kot realno politične ideje, ne, so zvonili alarmi, tako v Pragi kot v Beogradu. In kaj zdaj? Boljše Anšluss kot restauracija Habsburžanov. Jan Masaryk, poslanik češko-slovaški v Londonu, je pisal Benešu, da Pavlovo strelišče do Habsburžanov, to je popolnoma neracionalno, to je panični strah, ki ne upošteva nobenega argumenta. Kaj, če pridejo Habsburžani nazaj, potem bo prišlo do, že rekel Elek, analize ili ako se hemijski izrazi elektrolize države na ione, kation, na pravoslavne i katolike. Prosim za komentarje, mnenja. Dragi poslušalci. Tema je vsekako široka, vprašanje je lahko kakšno bolje. Što vprašanje? Jureta, koliko pa je v virih, ki jih ti poznaš, pa kar si ti obdeloval, navzoče vprašanje odnosa do Slovencev, ki so zunaj Jugoslavije stali. Se pravi, 350 tisoč jih je v Italiji, 80 tisoč jih je v Avstriji ostalo, nekih 30 tisoč mogoče pa na Mađarske. To vprašam zato, jaz ne poznam virov, kaj so slovenski politiki takrat, tudi slovenska vlada, da me deloma vem, poskušali ali ne poskušali v zvezi z mirovno konferenco, ki bi v Parizu, ki je odločala in ta čas ni nič odločala še o priključitvi Primorske oziroma ki je dejansko okupacijo. Znan je samo meni dokument, ki sem ga sicer tudi objavila, pa citira ga tudi Peterski, Šušteršičeva intervencija, se pravi pismo, poveljstvu italijanske vojske v Rim s predlogom naj Italija prevzeme protektorat nad Hrvaško in Slovenijo za vse cajte, da ne bo treba se družiti s Srbijo, in naj se odreče Londonskemu paktu, se pravi, naj se odreče tistemu delu Primorske, ki ga je Londonski pakt obljubil. To je zanimivo pismo, je tudi objavljeno, mislim, v moji knjigi Slovenci v Italiji.
A je to bilo v slovenski politiki splošno navzoče, a je bila kakšna sploh kakšna misel te slovenske elite v zvezi s tako s Primorsko? Pozna samo Ribežove, recimo pisma, ki jih pošilja z delovne konference, kjer je Žolger potem, ampak jih pošilja v Trst Rifanu, kako nek se Slovenci obnašajo Primorci, glede na to delo okupacija. Ja, ne zaznamo v naših predavanjih, ali pa recimo v naših sklopnih delih te problematike. Ja, to je vprašanje Slovencev, ki smo spravili zunaj jugoslovanskih meja, oziroma slovenskega ozemlja, takrat meje še niso bile dokončno definirane v letih 18-19 in potem do jeseni 1920, je bilo v politiki prisotno namreč vse politične stranke tedanjega časa, imajo to vprašanje tudi kasneje, v 20-ih letih, ko je bilo parlamentarno življenje pluralistično, ko je bila cela paleta političnih strank, so imeli to v svojih programih, niso pozabili na Slovence, ki so ostali izven jugoslovanske države in so neprestano poudarjali težno potem, da nekoč, ko bo zgodovina to dovolila, se potem neodrešeni brate, kot so rekli, pridružijo narodni matici. Ta izraz je itak skozi za primorske Slovence veljal, neodrešeni bratje, ne? S tem so vedno v slovenski politiki mislili na naše Primorce, oziroma na tretjino našega narodnega telesa, ki je ostal zunaj Jugoslavije. Kar se pa tiče mirovne konference, oziroma pogledov, stališč, ki jih takratna slovenska elita zagovarja in zastopa in poudarja v zvezi z mejami, in to tako v zvezi z mejo nasproti Italiji, mejo nasproti Avstriji in mejo nasproti Mačarski, bi pa spomnil oziroma upozoril na zelo pomembno pričevanje oziroma besedilo, ki je šlo leta 2002, in sicer to je Erlihova knjiga, Lamberta Erliha knjiga Pariška mirovna konferenca in Slovenci 1919-1920. Od leta 2003 je originalni tipkopis v Ljubljani tega dela, hrani ga naš škofijski arhiv v Ljubljani. Gre pa za knjigo, ki je on pisal v letih 1922-1931 in ki naj bi šla potem v prvi polovici 30-ih let pri slovenski matici, vendar je potem to ban Marušič njeno objavo preprečil. Res pa je, da je Izidor Cankar dal na besedilo te knjige precej kritičnih pripomb, ki jih je Erlih potem upošteval, oziroma se z njimi strinjal in rekel, da je treba pač besedilo še dodelati. No, zdaj je to besedilo popravljeno, kar zadeva stvarne napake, zdaj na razpolago se ga lahko prebere in v njemu se vidi velik napor in se vidi velika prizadevanja in interes slovenske takratne elite potem, da bi bilo vprašanje mej ugodno rešeno za Slovence, oziroma kraljevino SHS, vid se namreč napor članov slovenskega dela jugoslovanske delegacije, oziroma delegacije kraljevine SHS pri Pariški mirovni konferenciji, in tudi kar zadeva Primorsko, je zelo obsežno poglavje namenjeno temu. Tako da se iz tega da razbrati, kako bi rekel, tedanje stanje in ravnanje slovenske politike ali pa elit v zvezi s tem vprašanjem. Še je bilo, prosim. Vprašanje, tudi to sem naredil na Primorsko, sedaj, če nek se nareže na misl, ki da je začela, oziroma se tak kroče, pa smo ne da, da je vsaka zgodina, se da misli in tudi izsek, ki ga človek izbere pri razmotrivanju zgodine, priča o sobom zgodini. Tako da, tukaj ni ideni, kako si pač obzor je zastala nešto, kako ti je tudi obrnavaš, kaj da sam nekaj prijatelj, ja sam da sam kaj zunaj obzor, če obrnavaš prihod Slovenca iz Avstro-Ogrske v Prvi Jugoslavi, boš pač obrnavo to i ne boš obrnavo prihoda Slovenca iz Avstro-Ogrske u Italiju. Čeprav se da, določen je vidjeti i to je zanimljivo. Ampak ne se omejim točno toliko zaenkrat, mogoče bi še posebno
za mentalnimi mehanizmi. Zanima me, ali obstajajo učevala in merila, s katerimi bi bilo mogoče izmeriti podporo, ki jo je boj za Severno Makedonijo užival med slovenci v prvi postavi leti 1920. To bi se tak meni sprašujete. Okay. Ja, to bi zelo, jaz ste naravno pogledali ob koncu vaše razprave. Mislim, da bi se dali to, zdaj, da so že izdelali neka merila, to nam moramo reči, ampak da se jih pa brez večjih težav oblikovati, ker v zvezi s Koroško so bili tedanji mediji preplavljeni, v zvezi s takratnim koroškim vprašanjem. In lahko že zdaj ne povem, da je tukaj šlo za eno vseslovensko skupno stališče, da mora Koroška seveda pripasti Jugoslaviji, da moramo se združiti skupaj s koroškimi Slovenci in tako naprej. Tako da blizu celo kar zadeva, recimo, če gremo na kategorijo mentalnega, v kategoriji mentalnega je bila celo izrazita bojna odločenost v delu slovenskega prebivalstva, pri tem so prednjačili liberalci, ki so se neprestano zauzemali za to, da se vojaško poseže na Koroškem in tako naprej. Skratka, to bi se dal brez problema oblikovati. Ne, sam bi, če bi jaz povedal, sam nekaj dal. Ja. To se ne da meriti, po mojem. Dejstvo pa seveda je, da so vlada tukaj različna središča. Jaz sem tudi nekaj pred leti naletel na, ker sem slučajno naletel na en fond, na postrešju neke kmetije, nekega preprostega kmeta iz Savinjske doline, kjer je prej bil 4 leta na različnih frontah, na Tirolski, na Soški, tako naprej ranje, je prišel v koncu leta 18 domov in ko je maja 19 dobil poziv, pravzaprav naj se črno vojsko, da grejo na Koroško, je isti dan, ko vse se ukranil, od poziva za vojsko, je isti dan naredil recimo samomor, kaj ti imel je dovolj vseh teh vojskovanj in te grozote prve svetovne vojne in iz tega akta samomora verjetno ne moramo videti neke velike navdušenosti, da bi se šel zdaj boriti za svoje brate na Koroško. Skratka, verjetno gre tudi za najrazličnejše občutke. Politika je že nekaj hotla, po drugi strani pa politika je tudi imela zelo različne stališče in vlekla pravzaprav tudi neke napačne poteze. Je pa seveda generalno bilo, da je Koroška našla tužni korotan slovensko Kosovo, to se ne spusti krko. Super. Če pogledamo realno, koliko manj smo delali neumnosti, ne? Mar se daj, ne? Mislim, kakor ki, kakor bilo. Recimo, v lani, ko so prvi rezultati po plebiscitu prihajali 22. 23. februarja zvečer, so spontano prekinili gledališko predstavo, ampak seveda bili meščanski krovniki na redi, so celo bili se pravkaj hudo vznemirjeni, ker so to domnevali, da bodo tesno dobili. Vse tukaj pa je pravzaprav tak problem, da v zvezi s Koroška bilo za prvi politikan del javnega mnenja bil prepričan, da Koroška ni vprašljiva. Tisti Anton Veli, ki smo ga danes že dosti razpirali, ki je pravzaprav res en veliki komentator teh dogodkov bil takrat v Ljubljanskem zvonu pozoril, da pravzaprav je pozornost preveč obrnjena na Primorsko. On je bil namreč prepričan, da Primorsko bomo še dobili nazaj, če je zdaj začasno. Koroške pa ne bomo dobili nikoli več. Dovolj mnenje je bilo, da na Primorskem tradicionalno zavez dovolj močno in da ima še svoje dosti močne socialne komisice, medtem ko jih na Koroškem nima več. In je pravzaprav bilo njegovo mnenje, da je treba Koroški posvetiti veliko več pozornosti, tako v javnem mnenju kot v politiki. To pomeni, da pravzaprav je bila tukaj ena situacija. Pisala se je seveda o zadevah v zvezi s Primorsko in pa v zvezi s Koroško relativno velika, ampak politika je bila, politične elite so se dejansko nagibali in vseh tem, zlasti tudi na Kranjskem, da problem ne bo, oziroma da vprašanje s Koroške ne bo problematično na milijonih pogajanjih. Končni posledci se je pravzaprav izkazalo, če primerjamo dolgoročno, da bomo točno tisto vse, da bomo v Primorske le prišlo te že delo nazaj, tudi ko Koroška ne prišla nikoli več, kot je napovedala. Ja, in ta usmeritev proti Trstu, slovenske bitke, to je tako že bila predprvojno izrazita. Ne? In celo recimo neki nemško nacionalni krogi na Štajerskem so lepo, recimo tudi konc koncev
predprobojno je bil ravnat tujskih gimnazij in tako naprej. S njega poznamo njegovim ukvarjanjem srednje reško zgodnjeno, pa zgodnjeno starega. Je zapisal recimo, da v neki analizi slovenske politike že predprobojno, da je povsem usmerjena na trst in na nek način prepušča koroško-štajarsko in tako naprej, da se da tle ni dobro organizirana in tako naprej. In ta orientacija proti trstu v slovenski politiki se mi zdi dosti značilna. Tem smo se pred leti že, ne vem, s profesorjem imeli in čas kregalo na rekovaj, kaj zdaj bo bolj pomembno in tako naprej. To je gotovo veljalo seveda v očeh neke slovenske politične elite za zelo pomembno zadevo, to je popolnoma jasno. In brez njega se nekje niso znali predstavljati, ne vem. Ja, nemeno kratko repliko. Pa vendar, na nek način, razen v tvojem govoru, Peter, nisem zasledil, da bi se kje tematizirala, vsaj ne, niti ne v političnih krilih, pa prav gotovo ne v, v občutju, v širšem občutju, ni nekaj, ne v, v Sloveniji, to vprašanje, zakaj borba za severno mejo, ja, zakaj borba za zahodno mejo, ne. Na Slovenijo se pač ne mora niti približno ne domišlja, da lahko proti Italiji karkoli lahko naredi. Nobenega majstra niso mogli poslati v to stranje.
sila. Ja, tako jaz pa bih samo eno repliko. Dobro, mi vsi poznamo zdaj te posamezne faze političnega razvoja in vojna. Smo to zapravo sledili po tem, kar je pisalo v časopisu in po tem, kar so ljudje pisali v spominih. Ampak vendar ostaja izven tega še nekoliko del prebivalstva, o katerem ne vemo nič. Jaz mislim seveda, da ta veliko citat, da se večina ljudi zanima, da pravzaprav samo za svojo družino, za politiko pa nič, ali pa da je pravzaprav glavna dilema, da je samo to, kot prav, da je Cankar, ta župnik, to seveda lahko do mere pretiramo. Ampak dejansko postavljamo vprašanje o tem, koliko je bilo to prebivalstvo, koliko je bilo to moško prebivalstvo, ki je bilo v 1907 tudi možnost te prebivite, dejansko vključeno v politično življenje. In jaz mislim, da pravzaprav mi o tem zelo malo bilo. In jaz sem poskušal opozoriti na to, da bi bilo treba videti, tega več. Jaz mislim, da se mi dal ugotoviti, da prima to diskusijo smo že enkrat del, odprl je pravzaprav en ameriški zgodovinar Peter Jackson za eno knjigo, ki je za Češko in za Štajersko poskusil dokazovati, da so bili Nemci in Slovenci, če se gleda širše svoje prebivalstva, veliko manj vključeni v te nacionalno politične boje, kot so običajno misli. Mi to poznamo, seveda iz ljudi, ki so pisali spomine, ki so pisali časopise, ki so napravili neke beležke, ne vemo pa časopiske, ki se niso pravzaprav svoje stališče javno vprašanje. Jaz mislim, da je ta Jackson knjiga ena dobra spodbuda, da poskušamo videti pravzaprav, kako dalje, če se sploh segle te politične boje v globino in kot so bili te slovenski prebivalci, za katere mislimo, da se pravzaprav podpira nekaj, da se je množično tudi slovenska politika pred prvo svetovno vojno, kako množično podpora ta slovenska politika sploh imela. In mene pravzaprav šokiralo to, razmeri, koliko volitev, kar naprej citiramo samo volilne uspehe slovenskega tabora, nikoli pa ne pogledamo pravzaprav kakšna je prav udeležba volilcev. In če pogledamo to, pomeni že samo v knjigi pozorom, od tega precej spregledamo, vidimo, da pravzaprav se relativno zelo majhen del ljudi sploh udeležuje tudi tega pravzaprav samih volitev, ki predstavljajo nek višje demokratične mobilizacije. Vsega pa še celo vrsta drugih del, ki se sploh jih zgodovina je premalo upoštevala, naprimer literarni del. Ne? Se zdi ta pa delo, to se tudi že nekrat omenil, knjiga Lojza Kragerja Kontrolor Škroba, ki tudi je jasno kaže na to, da je en velik del prebivalstva, pa tudi če beremo spomine po samem zakonu Štajerskem, ki je bil politično zelo zadržan do teh nacionalnih nasproti, uključevanje v ta nacionalne nasprotje, nacionalne boje. Ne, iz tega samega oportunizma, rečko političnega, vrk to zato iz enih čist življenjskih razlogov, ker je poskušal nekje živeti naprej, kot se da normalno znotraj svojega domačka okolja, pa svega domačka kraja. In to so najprej še vprašanje, ki kaže podobne revizijske. Hvala. No, jaz, če bi lahko še nekaj gram povedal, jaz ne vem, ta Jacksonova knjiga je gotovo zanimiva, ne? Prav po mojem mnenju, ni čist, njegove teze niso čist točne, kajti ne samo, da ne pozna najboljš razmer, in po mojem svoj test ni najbolj dokazan, ne? Ljudje na Štajerskem, po mojem, so tudi na podeželju ljudi, kar precej zlasti v tem, na tem območju, na Štajerskem broju, kar precej involvirani v te nacionalno-politične konflikte in skupaj. Res pa je, da volitve same neč, niso neko merilo ponovati Gineje. Recimo, če raziskujemo neko politično kulturo s pomočjo podatki v volitvah na Gineji, nekaj povedali in tako naprej. Konc, konc, kaj pa danes, kakšna je volilna udeležba na poslovnih v Evropi? Že se bodo se vedeli, nikaj ne maramo. Se takrat, jaz mislim, Peter, da je tukaj stasi gledeški politike, ljudje niso neče vse veliko bolj marajo, kaj danes, v tem smislu. In tudi znano je iz teh zlatih raziskav, ki se ukvarjajo z takšnimi mentalnimi fenomeni, kot je zaupanje in tako naprej, recimo, da je kriza zaupanja fenomen moderne in do 19. stoletja ljudje niso zaupali politikom, parlamentu, vladam, zaupali so cesarju, to je znano. In ne samo Franci Jožefu, so zaupali tudi seveda... No, pa bežo tudi malo. Prosim? Pa bežo tudi malo. Ja,
neki vsi, ne. To bi bila ena dobra raziskava ravno ta pisma, ki so jih pošiljali Francu Jožefu, pa potem kralju Aleksandru, pa Titu, konc koncu. Jaz se to iz otroštva spomnim, konc koncu moja stara mama, ki se je zbila nekak krivica, v nekaj grad bil na ravni ali to. Vendar je bilo pripričanje, aha, bom pa Tite jo pisala, pa bo zadeve rešil. In to je očitno zopet ena tista stvar, ki je zelo dobra. Ena kriza zaupanja v politiko, pa je to. To žela vidimo, če prvi parlament leta 1848 so krivili, že konc leta 1848, da pravzaprav je do oktobrske revolucije prišlo zaradi tega, ker so te poslanci tam počasniki. Dela kriza zaupanja je to čas bila. In skratka, ne vem, ali so te volilni rezultati, ne vem, udeležba na volitvah res, koliko jih laka, imamo nek kazalec, nek kriterij neinvolviranosti v politično ali narodno-politične zadeve, teoretike, to osnovno. Isto kot seveda še celo kupico drugih stvari, da moramo kratko zdravo za Bokovo jemati, da ne prvo osnovno. Časopisce je treba vedeti, da je portreno slovo cenzuro in tako naprej to, kar piše in seveda čisto. Ti občutki, ki se jih pravajo, zopet normalno, da po vojni so vsi poudarjajo, kako so bili proti avstrijsko usmerjeni že prej. Ne? Čeprav lahko pa res na vrsti primerov pokažemo, da pa vendarle je spomin teh ljudi vendarle malo predelo vse te dogodke. Eno vprašanje se zdaj na današnjo, na katere ste vsi opozarjali, se pravi recimo, da je tam 30-40% prebivalstva, ki ga pravzaprav ne zanima nič drugega razen njegovo osko okolje. Ne? Ampak to osko okolje je prišlo iz ene države v drugo državo. Kaj je potem v tem spominu pravzaprav odločalo na da lahko rečemo spominu na Avstro-Ogrsko, pa na prejšnjo državo in seveda odločalo o osnovnem stališču to novo oblasti, o tem nekaj novo se pravi. Ja, da recimo, da se vpraši, kak te, kakšni, kaj je z tebe pomembno, ko si šel iz socialistične v samostojne razice? Kako zadeveti nekaj? Ne? Jaz mislim, da so precej podobni nekaj ljudi. Jaz mislim, da še tam konc leta, znači, tudi ko so tukaj razglašali neodvisno državo SKS, mnogi še vedno mislim, da gre v bistvu za uresničevanje nekega koncepta Habsburškega v bistvu. Ker spomnim se, da on postoji gre, kakšni koncepti so tukaj nastopali od asimetrične federacije do konfederacije in tako naprej. In kakšno je bilo vprašanje na plebiscitu slovenskem? A je bilo vprašanje, ali živite neodvisno samostojno Slovenijo? Besedilo, ne? Je bilo ali ni bilo? Ne, želite živeti v neodvisno samostojno Slovenijo, to se javlja tako. No, samo je nekaj plus, da je pravzaprav enega izrazite nostalgije za Habsburško monarhijo, pa ni. Ljudje, ki so se kaj pogovarjala, še ljudje, pa mi ne na primer, ko pride do diktature, prišli posebni protest, pa mi obratno, ko vidiš 35 Aleksandra, mu ne joka vsa Slovenija. Se to se meni ni zabralo zanimivo. Ker bi morali zdaj Franc Jože, pa tam ja. Druga srednika. Jaz mislim, da tukaj je seveda še ogromna stvar, ki je treba skušati si razložiti, pa videti. Ne? Ena je smet, na primer, tudi zdaj vprašanje obeležbe v političnem življenju, ena izmed zadev, ki bi se morali na lokalni ravni raziskati, koliko so ta društva, politična in druga kulturna slovenska društva, ki nastajajo tam od konca 90-ih let, to je množično, koliko so ta res množično. Koliko mi, na primer, tu posamezni kraj, saj iz Rekere kraje, ki sem jaz pogledal, pred časom sem videl, da pravzaprav je v kraju seveda pet društv, pa tistih petih društvih so vsi tisti ljudje, tisti 6-7 ljudi, ki se posod pojavljajo kot nekaj propagatorje in slovenske politike, so pravzaprav zelo velik krog. V glavnem za
vprašam za to, ki se mi pravzaprav večja množica vprašanja na slovenskem. Ne, vse to je. Zdaj, a se ta situacija spremeni po letu 1908 in kot se spremeni, da ima najbolj še raziska. Še kdo, prosim. No, jaz bi samo neki doktor Cvina. Omenjali ste, samo dotaknili ste se propagande v tistem obdobju po razpadu Avstro-Ugarske. In me zanima malo bolj podrobno, kakšna je ta struktura tega propagandnega aparata, kdo je v bistvu vodil. In pa če se mogoče da tudi, mislim, zmed se da zelo težko uspešnost propagande v tistem obdobju. Še zmed? Mislim, da je propagandni dimenzija res omenja se, da je sistem poskušal delegitimizirati prejšnjo državo in legitimirati novo oblast. In to se je absolutno, recimo en primer se mi ti dosti zanimiv, en članek iz časopisja, recimo javni poziv državljanom ne denuncirajo svoje življenje, predvsem na Štajerskem in to je bilo ukjeve in zopre Nemce, kaj ti znamo seveda je, da to nemško meščanstvo na Štajerskem ni bilo najbolj navdušeno, ponovno jasno, država. Je en poziv, ki ljudi, ki na en način upravičuje recimo akt denunciacije, ki je seveda etično sporn in tako naprej. Pa vendarle, takole, če en citat, to sem si z anonimnimi vladami oblasti ni pomagano. Zdaj, podpišite se javno, povejte, in to se dogaja tega dobro. Moško je odkrito povej in svoje ime podpiši, če ovadiš kojona, ki ti blati domovino. Upravniški kruk naj služi le to. Izjava enega zanestivega slovenca dostuje, da uvede sodnija kazenski postopek proti Rovaju. Zato se sklicujemo na zavednost in narodno samostojnost vsakega posameznika, da ovadi podpisan doslovno vsak pristajški izraz državnih sporadnikov, da more kompetentna oblast politik pod njim. In v tem času so recimo ustanovili društvo na nek način in sistematično pošiljali te ovadbe in ta materijal se, kako si vedel, bi ne potem tudi v Beograd poslali, v tega zdaj bi, ki bolj v Beograd, kot da ste mogoče kaj to poiskali. To je ena taka zadeva. Seveda, če gledamo medije v tem času, sistematično, sistemologično, šolski učbeniki potem in tako naprej. Treba je povedati, da koliko je bilo prirost, recimo z nemškim učevanjem jezikom, ko je uštetil 90, skoro 100 tisoč na celem tem območju, da je cel kup seveda ljudi bil na nek način nezadovoljen zdaj s tem in da je to bilo neko prerovno obdobje, ker zadeve niso klapa, da se daj se da je to čita država stabilizira. Tam okrog leta 23, ne? Ja, mislim, življenjske razmere, draginja, stanovanska beda, ljudje pride z fronte, invalidi. Skratka, ta nova Jugoslavija, prva, ne? Je vendar na nek način nastala v enih težkih razmerah, ne? Mislim, življenjsko gledano z tega vidika. Tako da je to vrstni kritik, program predvsej in se, ni pa to neč posebnega, ne. Vse po celi srednji Evropi je bilo podobno. Ustanavljali so neodvisne male republike, tako so tu naši kočevari razglasili neko republiko, pa želeli imeti seveda zahodne zavestnike, torej protektoratom njihovim. So na Slovaške, mislim, ene dve republike ustanovili leta 19, ne, neodvisne in tako naprej. Vso te prekajali na enih realizaciji, poskusov realizaciji nekih svojih lokalnih predstav in tako naprej. Kaj ti ta prostor je bil, to se mi zdi zanimivo, ne? Mislim, v tem pojem bi prost pozornost. Posod je država odločila posebej svojo propagandu, češko slovo.
ki so nacistične propagandne politike, 40 let prenašajo na zmeraj centralni interes v Evropi, kot eno propagandno ministrstvo, ki ima svojo obveščevalno mrežo, sistem, penetrira v vse sfere. Ja, še jedno vprašanje, ki je strogo vezano na temo. Pred leti me je presenetilo, ko sem v knjigi Anje Nedetič o ljudičnosti gibanja na britanskem modelu prebral, da je Osvobodilna fronta kot prvi uradni praznik zgodaj 41. proglasila datum razpada Avstro-Ogrske. Ja, to je bil prvi tišinski dan OEF-a. Je mu se reče na 31. Ne, na 29. je bilo, da je Kidrič, odločil, da naj bo prvi tišinski, poznati izraz tišinski dan. Ja, ja. Prvi tišinski dan OEF-a je bil 29. oktober. No, naj bi se, naj bi se ponavljal, ne? Ja, mislim, če sem jaz prav razumel, namen je bil naj se ta praznik uvede kot obletnica, skratka, kot tako leta obletnica. Moje vprašanje se glasi, ali je ta pobuda prišla neposredno iz komunističnih vrst, pretežno iz liberalnih, teže verjamem, da je Kostekovskih, in drugič, kakšna prav soba tega praznika, oziroma te obletnice. In ti si imam, ampak mogoče tako zelo na pamet, sem si izdelil ta obletnico, kako ti si, da ta obletnica na nek način ni užala, skratka, in da so jo potem enostavno pustili v menar. Ne, kukaj, jaz sicer nisem raziskoval z druge svetovne vojne, ampak da bi bila neka težnja potem, pa neki koncept, da bi bil 29. oktober neki praznični dan, tega nikoli ni bilo. Jaz razumem takratni 29. oktober 1941 kot prvo priložnost, da je Svobodilno gibanje oziroma OEF izrazila tudi na tak način svoj odpor proti okupaciji. Ker 29. oktober je lepo zapravo simboliziral razhod z Nemštvom, da tako zelo poenostavljen rečem. Ne? In v tem smislu Nemci kot eni od okupatorjev takratni, čeprav dobro nismo bili v Ljubljani, bilo v italijanskem delu, ne? Mislim, na ta način se kao protiokupatorska drža izrasla. Drugače, od kje bi bilo prišla pobuda, ne vem, vse je Boris Miklič je bil le sin Franceta Kidriča, eno je ta narodno emancipacijski lok bil prezentni v toj godini. No, kot res vem, ja. Ja, to, kdo je bil pogodnik tega, ne vem, na kjer sem zaslovil, ampak to se je pojavil poziv v slovenskih poročevalcev in to je lahko bilo za koli, ne vem, konkretno posebno to za vprašanje. Se pa tistih jesenskih tednih se je stvar prelivala še, recimo, na nek način se je poznal tudi 1. decembra še, ne? Čeprav ne so toliko drežili, da se bili na fronte, ampak bolj četniške linije, ne? Krapete in tako naprej. Ampak to je potem to bilo pozabo, posebej po začetku leta 42 so nastopili čist novi revolucionarni pogoji, pričakovalci, skorajšnji konec vojne in seveda bilo popolnoma nepomembno. Tako da tudi kasneje, tako da se to ni več omenilo. Mogoče bi sem još dodal, da dnevnik v Črtomira na Zodeca za to vojni čas je noter, kaj bi od nej komunisti govorili, sve smo vse to bilo pod našim pritiskom. Torej, kakor Črtomir na Gode pravi, torej pobuda prišla iz teh njihovih jugoslovenarskih liberalnih krogov, da komunisti pa na začetku pravzaprav niso bili pretirano za obeleževanje tistih datumov, torej teh tišinskih dni, ki se nanašajo na stvaritev Jugoslavije. To je zapis iz Črta, to je za 1. decembri, to je zapravljen zapis iz navoditev dnevnega povojne, ki popali kronske dokaz na navoditev procesu. Vemo pa, da konec koncu na Gode želel organizirati prvi tak tišinski dan na dan kraljevega rojstva, torej Petra II. 6. september. Vendar se mu ni nekako posrečno, ker konec koncu zato si mora imeti aparat ali organizacijo. Ne? Je pa seveda verjetno res to, da je nekako ta
jugoslovanskost, ne, torej ta želja po podarjanju Jugoslavije, prišla od Nagodeta do Osvobodilne fronte. Sedaj, konec koncev so bili celo malce kritizirani strani, torej bom rekel Tita, odnosno teh, bom rekel, centralnih torej revolucionarnih oblasti, da preveč podarja Jugoslavijo. So jo pa seveda spretno vnesli v to in to predvsem te datume, ki jih potem tudi uporablja pa domobranstvo, odnosno Narodni odbor, 29. oktober, tudi konec koncu sam, ne? Ja, tri leta kasneje. Tri leta kasneje, na isti datum, za isto Jugoslavijo, z istim, bom rekel, z isto, bom rekel, narekovajno nostalgijo, po povratku nečesa, kar se verjetno niti sami niso želeli, niti, bom rekel, komunisti, niti domobranci. Ok, hvala lepa Zdene, hvala lepa vsem prisotnim, zlasti referentom, zlasti razpravljalcem. Upam, da se še vidimo, če bo vse posreči že prihodnji mesec na novi okrogli mizi seriji teh okroglih misel v letnici. Hvala še enkrat.